Bor, ne zgodi se ravno vsak dan, da človeka za Valentinovo izžvižgajo. Kje so vrtnice? Ja, vrtnice so se nekje nad Mariborom oziroma že prej obrnile. Megla je bila preprosto pregosta, da bi dan lahko z letalom prišel do Maribora in je, dobro, bila sta dva žvižga v množici, ne, ampak resnici na ljubo, vsi smo malo razočarani, pričakovali smo, da bo Dejan uspel z vrtnicami priti vsaj do Maribora, pa vsaj z kakim paketom zadet. Ni ravno običajno, da Radio City za Valentinovo popade, ena takšna mera osladnosti, ne, kaj se dogaja, vsi zaljubljeni. Ne, poanta je bila v tem, da ravno iz te debate okoli Valentinovega osladni praznik ali ne, se je rodila ta akcija, ker sem jaz takrat Dejan Vetr rekel, Dejan, najlažje je šimfat, ne, najlažje je reči, da je to še en osladni praznik in da Valentinovo je vsak dan. Sem rekel, naredi nekaj konkretnega in pravzaprav sem jaz kriv, ne, da smo danes tudi kar nekaj ljudi razočarali. Valentinovo samo po sebi kot praznik je res in trgovski in skomercializiran praznik, ampak po drugi strani pa to tudi lep povod ali pa izgovor, da si lahko človek reče, kak si, vas te vam rad, pa ti mene? Bor, dan še je dolg, kakšni pa so kaj domači Valentinovi načrti, je že postelja posuta s cvetnimi listi? Ne, jaz sem bolj pristaš tega, da se sicer ta praznik obeleži, ampak res nenavadno. Torej, gotovo ne bom cvetnih listov po postelji trosov, morda pa ne bo postelja izključena s tem nađe, res je.